Duša tava, dokler drugi vplivajo na njeno smer. Ste se kdaj vprašali, morda, kdo vpliva na vašo smer? Na smer, kako vi razmišljate? Na smer vaših prepričanj? Na smer, kako vi živite vaše življenje? Kako v vašem življenju pravzaprav vi počnete karkoli? Ste kdaj prišli pravzaprav do tega vprašanja, a ste res vi tisti, ki nekako usmerjate ali pa vodite svoje življenje, tako kot si morda vaša duša želi, ali pa tako kot po čemer vas kliče vaše srce. Moje vodilo res zadnjih nekaj let v življenju je dvigniti nivo zavedanja. Zavedanje, zavedanje, zavedanje. In pri tem se opiram na več avtorjev, ki so mi zelo blizu in ki mi pomagajo odpirati moje zavedanje. Ki mi pomagajo odpirati te tančice iluzije, v katerih mi ljudje živimo. In te tančice iluzija zdajle v tem letu padajo kot nore, bolj kot kdajkoli prej. Duša tava, dokler drugi vplivajo na njeno smer. Kdo v tem trenutku vpliva na našo smer? Na smer, kako mi mislimo. Na smer teh naših prepričanj, ki jih mi dnevno delimo po socialnih omrežjih. Kdo vpliva na vse to? Ste se kdaj res vprašali? Dajte se vprašati to. Dajte se danes večer, ko boste šli spat, vprašajte, a sem jaz tisti, ki pravzaprav mislim svoje misli? Ali so moje misli nekako implementirane od drugih v mene in jaz pač živim samo po nareku njih? Mi smo pač posode. In v teh posodah noter je vse, kar nam je bilo dano, kar nam je bilo pokazano, vse, česar smo bili mi naučeni v naših življenjih, v teh posodah noter se vse zbira od še pred našim rojstvom, pa od našega rojstva, skozi proces izobraževanja v otroštvu, skozi vse izkušnje, ki smo jih imeli v življenju, skozi ljubezenske odnose, neuspehe morda, v službi, v družbi, kjerkoli. Vse to je pustilo neko vtis v našem življenju, v našem bitju. In na podlagi tega vtisa mi živimo. In marsikdo v svojem življenju niti ne pride do vprašanja, da bi se kdaj vprašal, ali je res to vse skupaj moje? Ali je to samo eno sranje, pravzaprav, ki sem ga bil deležen v procesu svojega odraščanja, v procesu svojega življenja? In s tem prvim vprašanjem se začne, ko človek pravzaprav spozna, da njegovo življenje, da njegovo dušo usmerjajo drugi, kajti on svoje duše sploh ne sliši. Ker če bi človek svojo dušo slišal, potem roko na srce ne bi počel vseh teh norosti, ki jih počne. Poglejte, kako so nas razdelili, poglejte, kaj so nam naredili. In mi pa še vedno ne vidimo tega. Branimo naša stališča, branimo naša prepričanja do konca, do smrti bomo branili naša prepričanja. Kognitivna disonanca. Ne, jaz imam prav, ti nimaš prav. Ne, jaz imam prav in ti nimaš prav. Mi smo za, vi ste proti. Dragi moji, ali nihalo poganjate z leve ali pa z desne strani, nihalo ni mar, nihalo niha. In skušajte malo pogledati, kaj je nihalo ta trenutek v naših življenjih. Kaj je tisto, kar jemlje največ naše pozornosti, kar jemlje največ naše energije. Jaz vem, da so za marsikoga res težki časi, res težki časi. In držim energijo vsak večer, vsako jutro, čez dan, večkrat se spomnim na te ljudi in polagam na srce tudi vam. Samo zamišljite včasih in začutite to toploto, to ljubezen, svetlobo vašega srca in začutite, kako se širi iz vas in kako pravzaprav objema vse ljudi. Pa ne samo na našem ozemlju, v naši Sloveniji, kako pravzaprav objema vse, cel svet in ga zdravi, zdravi z vašo lučjo, z ljubeznijo vašega toplega, lepega, ljubečega srca. Probajte začutiti to in jaz skušam držati to. In težko je, težko je, zato ker nas ni še dovolj. Ni nas še dovolj. In točno ti, ki to gledaš, ta trenutek, lahko prisostvuješ temu. In poglejte, težko je. Marsikdo v tem trenutku ne ve, kaj naj naredi. Ne ve, kako naj pravzaprav preživi morda. Ampak zdaj je priložnost, zdaj je priložnost. Zdaj je priložnost, da mi gremo iz tega strahu v to zaupanje, v to ljubezen. In ni težko zaupati življenju, ko nam vse teče smut. Ni težko zaupati življenju,
ko jahamo val uspeha, ko je vse dobro, ko je vse ok, ko je lep sončen dan, malce težje je zaupati življenju, ko smo morda bolni, ko morda nijamo denarja, ko nijamo financ, ko ne vemo, kako bomo jutri preživeli, tudi je malce težko zaupati življenju. In vem, da je težko. Bil sem tam, ne vprašam je, kolikrat v vseh teh letih. Sploh, ko sem se odločil stopiti na svojo pot, na popolnoma novo pot, neznanec, nek fant, mlad fant, ki je začel delati to, kar pač počnem. Se so se mi smejali na začetku, vse vem. Ampak sem ustrajal. In vprašajte, kolikrat sem skoraj padel, ker ni bilo več. Ker ni bilo denarja za najemnino. Ker sem si sposojal pravzaprav pred mami v trgovini, da sem lahko pravzaprav kupil hrano. Hvala Bogu, da ima ona trgovino. In sem mi šele leto in pol nazaj vse popolnoma povrnil. In bilo je kar veliko denarja, da sem lahko povrnil vse, ker sem se zadolžil. In hvala Bogu, sem imel tiste leta taga najemodajalca, da mi je tudi 4 ali pa 5 najemnin pogledal skozi prste. Ampak vse sem nazaj poravnal. Zakaj? Zato, ker sem zaupal. Ker sem ustrajal, ker sem slišal glas v svojem srcu. Ker sem vedel, da je to tisto. Ker sem vedel, da je to tisto, za kar sem pripravljen umret. In če umrem, in kaj pol? In kaj pol? In tukaj imamo zdaj priložnost, da mi stopimo ven iz tega strahu. Kajti mi se ne zavedamo, da je smrt samo prehod. In mi tako resno jemljamo to življenje. In zato, ker ga tako resno jemljamo, smo se pozabili veseliti v tem življenju. Dokazujemo svoj prav. Pišemo neka prepričanja, ki najverjetneje niso naša prepričanja, ampak so prepričanja od nekoga drugega. A vi res verjamete to, kar vi verjamete, če bi bili edini, ki to verjamete? Če bi bil cel svet v drugih prepričanjih, vi pa bi imeli svoje prepričanje. A bi vi verjeli to še vedno, kljub temu, da vas nihče ne bi podpiral? E, to je zaupanje v življenje. To je zaupanje v življenje. In vem, da je težko, ampak v teh trenutkih padte na tla, zjokajte se, pejte na kolena, naredite kar potrebno, skričte se, pretepte kavč, blazino, zjokajte se, prekovnite življenje, prekovnite Boga, če bo potrebno, ampak naredite to iskreno, naredite to iskreno. Potem povstante, utreste prah iz sebe in stopite naprej. Tudi če se plazite, samo ne ustavite se. Naredite naslednji dan spet nekaj in spet nekaj in spet nekaj in videli boste, stvari se bo začelo odvijati. Če ne drugega, proste koga za pomoč. Tudi jaz sem prosil za pomoč. Ko nisem imel, sem prosil za pomoč. Izpod časti mi je bilo, ampak sem prosil za pomoč. Proste za pomoč. Če kdo je res v krču, če ima kdo res probleme, napiše ne mi sem na ta kanal, napiše ne mi na moj Facebook profil, na moj mail. Verjemite mi. Potrudili se bomo, zbrali bomo sredstva, kakršnakoli bodo potrebna, zbrali bomo. Veliko ljudi je v dometu. Veliko ljudi poznam, ki so pripravljeni stopiti za dobro stvar. In če nagovarjam vas, če komukoli zdaj res težko, če kdo ne ve, kako preživel, nahranil morda svojo družino, prosim, povejte, napište, delte in ne vam ne bo hudo, ne vas ne bo sram, ne vam ne bo nerodno. Glejte, vsi smo ljudje. Vsi smo ljudje, nad vsem smo ljudje. In moramo si pomagati, kaj ti smo eno. Jaz sem ti in ti si jaz. In jaz nisem nič več od tebe in tudi nisem nič manj od tebe. Ampak skozi to bomo mi stopili pravzaprav v svojo luč, v svojo moč, v tisto svojo strast, to, kar mi smo. Ko bomo pravzaprav stopili ven iz tega strahu. Kajti dva pola sta, ki poganjata ta svet. En je pol strahu in en je pol ljubezni. In dejmo stisen če mal. Dejmo stisen če mal in stopimo ven in bomo videli, kako se bo to obrestovalo na dolgi rok. Na dolgi rok. Ne boste se naučili jezika čez vikend. Ne boste se naučili plesa v enem tednu. Na dolgi rok. In verjemite mi, splača se. Zato, ker skozi to zavedanje, skozi to odpiranje zavedanja, skozi to ljubezen vašega čistega srca, vi prihajate do nečesa, kar je najpomembno, do zaupanja v življenju. Do zaupanja. Vi zaupate v življenju. In ko vi zaupate v življenju, dragi moji, kaj vas pa takrat lahko preseneti, tudi ko se najslabša stvar zgodi v življenju, vi veste, da se bo tudi to obrnilo oziroma spremenilo. Še enkrat vam preberem tole. Duša tava, dokler drugi vplivajo na njeno smer. Iz prekrasne knjige, ki jo je napisala čudovita oseba,
Modroka, Lurjan Weber, Akašejke, močno, močno vam priporočam. Poglejte si jo, mene preseneča vedno znova. Duša tava, dokler drugi vplivajo na njeno smer. Začnite poslušati vašo dušo in začnite vplivati vi na njeno smer. Vse dobro želim v teh časih.